Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi komentar, priznam, da dokaj bizarne, velike nagrade Avstralije. Poglejmo si skupaj, kaj vse se je zanimivega zgodilo. Tudi v tokratnem komentarju se bomo najprej posvetili zanimivim iztočnicam, ki nam jih je dala dirka za veliko nagrado. V drugem delu bomo seveda še nekaj minut posvetili napovedim strategij in tistim, kar so ekipe v resnici pokazale na progi. In priznati vam moram, da tokrat sem točke, ki so si meni zdele zanimive, zapisoval že med samo dirko in skušal narediti neko selekcijo. Kajti iztočnic imamo kar nekaj. Začnimo s Charlesom Leclercem. Odstopil je že v prvih fazah dirke in verjamem, da mnogi so dobesedno pozabili na njegov odstop, ampak videli smo ponovno njegovo napako, ponovno kot, ko je bil pod pritiskom tam v ozadju, tam v gneči, predvsem pa za moštvenim kolegom. Ničkolikokrat se je nekaj podobnega zgodilo tudi v preteklosti, ampak menim, da mediji pogostokrat Charlesu Leclercu oprostijo takšne, imenujmo jih, napakice. A treba se je začeti spraševati, ali Charles Leclerc je pravi karakter voznika za biti vodilni v skuderiji Ferrari. Spomnimo se, praktično neštetih napak, ki jih je pokazal na njegovi domači dirki veliki nagradi Monaka in tudi na mnogih dirkah v lanski sezoni, sam se sedaj spomnim na primer velike napake Emilia Romagne, ko je kmalo zapravil točke, ker je skušal uloviti vodilne spredaj in nekako izgubil oprijem. Od voznika, ki je vodilni v skuderiji Ferrari, se pričakuje tudi malce konkretnosti in vizije same dirke. Odstopiti v prvih fazah sem ne sodi. Carlos Sainz mlajši po drugi strani ni pokazal, da je ne vem kako blesteč v primerjavi z Leclercem, ampak kljub vsemu bistveno bolj konkreten in bistveno bolj preudaren. Sedaj pri Ferrariju se bodo morali tudi začeti ukvarjati z vprašanjem, kdo bo njihov vodilni voznik. In s takimi predstavami smo si lahko edini, da Charles Leclerc bi lahko ta status tudi izgubil. Druga točka, ki se je meni osebno zdela zanimiva, se pa dotika tovarniške ekipe Mercedes. Verjamem, da smo vsi mi, ki imamo radi Formulo 1, zasledili izjavo, da koncept Mercedesa dvojni V14 je popolnoma zgrešen. Mnogi so to frazo ponavljali kot mantro, ampak glede na tisto, kar smo videli na kvalifikacijah in predvsem na dirki za veliko nagrado Avstralije, smo še prepričani, da je to res. Namreč tako George Russell kot Lewis Hamilton sta bila sposobna v prvi fazi dirke prehiteti Maxa Verstappna. In to čisto brez težav, brez ukan. Seveda v nadaljevanju smo videli, da Red Bull RB19 ima še bistveno določeno prednost. Ampak po drugi strani se lahko začnemo spraševati, je Mercedes dvojni V14 res tako slab? Namreč videli smo lahko, da tisto presenečenje prvih dveh nagrad, Aston Martin AMR23, je še zmeraj tam in Fernando Alonso je pokazal, dokot lahko seže ta projekt. A po drugi strani, mislim, da si lahko priznamo, da Mercedes dvojni V14 je napravil lep korak naprej in se začel vsaj boriti z Mercedesom, čeprav v omejenem delu dirke. Pustimo sedaj pri strani klasične napake pri tovarniški ekipi Mercedes, ko zmeraj zadanejo nepravi trenutek, da svoje voznike pokličejo na menjavo in tu govorim o Georgeu Russellu,
ki je napravil postanek, pravzaprav tik preden so izobesili rdečo zastavo, in seveda tehničnimi težavami, ki so sledile malce zatem. Po mojem videnju je imel George Russell težave s turbokompresorjem, ampak videli bomo v nadaljevanju, ali imam prav ali ne. Bistveno je po mojem mnenju to, da pri Mercedesu so na veliki nagradi Avstralije dokazali, da so edini antagonisti Red Bullu. In verjamem, da mnogi bi pričakovali več, ampak glede na tisto, kar smo videli na prvi in drugi dirki, je bilo to v Avstraliji bistveno bolje. In sedaj se je treba nekako odločiti, če je Mercedes dvojni V14 čisto zgrešen koncept, kaj bi pa lahko dejali o preostalih osmih bolidih, ki jih spremljamo na štartnem razporedu. A oni niso zgrešeni, a oni niso totalno nekako zavozili razvojnih poti, ne vem. Ampak menim, da mnogi avtori bi se morali zamisliti o tistem, kar so pisali do pred kratki. Po mojem osebnem mnenju je bilo lepo spremljati boj med Hamiltonom, Russellom in Verstappenom. Končno smo videli tisto, kar mi, navdušenci, nekako pričakujemo. Čeprav po tistem drugem štartu po prvi rdeči zastavi se je Max dobesedno odpeljal naprej. Boj med Mercedesom in Red Bullom je trajal kratko, ampak bistveno bolje kot nič. Seveda videli smo, da v Formuli 1 še zmeraj vlada neka nesigurnost. In tudi direktor dirke nima atributov, da bi zadeve popravil tako, kot se gre, in ne tako, kot si nekateri želijo. Koliko histeričnega vreščanja smo poslušali, da dirka svetovnega prvenstva Formule 1 se ne sme končati za varnostnim avtomobilom. No, sedaj imamo. Sedaj smo imeli nekaj, kar po mojem osebnem videnju ni bilo podobno ničemu. Videli smo, kako praktično se je ponovila zgodba, ki smo jo videli v Bakuju, le s tem, da se je takoj zatem zgodila nesreča, ampak kljub vsemu so v vodstvu dirke vrnili izgubljena mesta tistim, ki so bili udeleženi, hote ali ne hote v trkih, razen onim, ki so odstopili. Res, na koncu nismo videli zaključka dirke za varnostnim avtomobilom. Čeprav 58. krog se je odvil pravzaprav za njim. In to zaradi tega, ker nekateri vreščečim navdušencem, ki nimajo pravzaprav nekega velikega poznavanja prvin Formule 1, določene stvari niso jasne. Ampak če zadeve niso jasne, ni kriv oni, ki jih ne pozna, ampak tisti, ki jih niso sposobni pojasniti, in na tem področju bi morali pri FIA in Formuli 1 narediti nekaj. Bistveno bolje bi bilo tokratno veliko nagrado Avstralije končati za varnostnim avtomobilom ali odmakniti pneumatiko, ki je ostala na asfaltni površini, in seveda pustiti zadnja dva kroga prostega boja. Po mojem videnju bi bilo bolje vse drugo kot tisto, kar so se na koncu odločili, torej rdečo zastavo, ki je vodila v novo rdečo zastavo, čakanje in tisto farso od zaključka. A ne bi bilo bolje dejati, dobro, konec je, ustavimo se tukaj, končni vrstni red, je ta pa ta. Namreč, mnogi boste dejali, da Fernando Alonso je dobil tisto, kar mu je bilo oduzeto z napako drugih, ampak rad bi vas vprašal pri tej, imenujmo jo, salomonske odločitvi, kaj bi pa lahko dejali pri obeh bolidih ekipe Alpine? Namreč, tudi tu imamo lahko deljena mnenja. A treba je poudariti, da tak razplet je v bistvu, vsaj po mojem nevidenju, nagradil McLaren.
sicer tudi med dirko, so bili z enim bolidom v točkah ali blizu njih, a na koncu so bili med dobitniki kar z obemi. Mnogi boste dejali, da Perez, ki je začel z zadnjega mesta, je vozil dokaj dobro, dokaj konstantno, zasluženo dobil naslov voznika dneva, ampak sam sem pričakoval nekaj več. Max Verstappen je na koncu prišel do drugega mesta in seveda na dirki v Saudski Arabiji ni bilo prekinitev. Po drugi strani Perez ima Red Bulla. Menim, da vsi mi smo pričakovali, da bo vsaj tam pri zmagovalnem odru. A po drugi strani dobrodošla sprememba. Namreč zopet smo videli Maxa in Fernanda in s tem, ko je prišel še Lewis, se je vsaj nekaj spremenilo, da ne bomo dejali, da so vse dirke enakije ena drugi. A konec koncev, to, kar smo videli v zaključku, je nekaj, kar po mojem mnenju v Formulo 1 ne sodi. In lahko se začnemo spraševati še nekaj, tista kazen Carlosu Sainzu mlajšemu je bila ustrezna ali ne. Res, morda bi dejali, da je napravil napako, ampak s tem, ko so mu pribili 5 sekund in v bistvu neutralizirali dirko, so ga potisnili daleč na 12. mesto izven dobitnikov točk, je bila kazen tako huda, ali so tudi tu nekako želeli popravljati napake, ki bi bilo bolje, da bi jih pustili pri miru. Ne vem, vsak se lahko odloči svoje, sam samo odpiram neka vprašanja, ki se mi zdijo primerna za diskusijo. Poglejmo si še, kaj sem napovedal sam in kaj so napovedovali pri Pirelliju. In seveda, kdor je sledil tistemu prispevku zadnji briefing, je seveda videl, da sem predstavil 3 variante. V prvi in v drugi lahko vidite, da tudi po dolžini samega stinta se s Pirellijem dobesedno strinjamo. Če pogledamo tretjo varianto pri Pirelliju, pa moram priznati, da je sam nisem razumel. Verjetno smo razmišljali v isti smeri, ampak sem jaz prišel do čisto drugačnega zaključka, ampak prav je tako. Če ne drugega, ne bo nobenih dvomov, da sem prišel do rezultatov sam in da jih nisem prepisoval, čeprav ne vem, kje bi jih dobil. A pustimo sedaj to. Na sami progi, če nekako odštejemo tisto, kar je bila menjava pod rdečo zastavo na koncu, smo lahko videli, da so vsi več ali manj izbrali ono prvo varianto, začeti na pneumatiki medium in na to s pneumatiko hard do konca. Čeprav smo lahko opazili predčasen postanek, kar je pač posledica one prve rdeče zastave. A konec koncev zopet dokaz, da kljub temu, da drugi prosti trening nam ni pokazal tistih želenih rezultatov, se da z napovedjo zadeti tudi tokrat. A brez skrbi, že naslednjič bom lahko popolnoma zgrešil. A tudi tokrat smo prišli do konca komentarja, tokrat velike nagrade Avstralije. Priznam, da dirke, ki me je predvsem z odločitvami vodstva razočarala. Po drugi strani smo videli nekaj lepe akcije na sami progi, ampak tistega grenkega preokusa, predvsem okrog zadnjih nekaj krogov, to ne more spremeniti. A kot zmeraj, hvala za vašo pozornost in nasvidenje.